Na, poglejte, takole vas politični vrh, ki pač odloča, kaj se bo dal za kipe, pa ostalo zadeva v okolje, kot so koši, zamori in zablokira in zatre slovensko ljudstvo. Črni kipi, črni koši, črni platoji. Črne, plastične, kaj sem kaj. Mislim, zdaj zavedate se, da je to zelo negativno vpliva na zdravje ljudi, na počutje in na produktivnost te črne zadeve. Ne? In da je to blokada. In da, predvsem se pa zavedate, da to delajo namenoma. Ne? Da to ni slučajno. Da je to strateško, da se zatre ljudi, a ne, v bistvu, da jih imajo nas pod kontrolo in da nas manipulirajo, izkoriščajo in parazitirajo. Črna barva je parazitska barva in črna barva je barva blokade in stvari, da se stvari ne vidijo jasno, ne. Da ne vidite resnice, a ne. In da nimate energijo, ker s tem vam jo poberejo, ne.